Tukaj imamo zdaj nalogo in sicer nalogo s procenti. Poglejmo, kaj pravi tekst. Na banki imamo 950 evrov. V enem letu se naš znesek zviša za 15%. Koliko imamo sedaj? Spravo, to je tipična naloga, kjer poznamo neko, na začetku neko absolutno vrednost, potem pa vemo samo spremembo v relativnem smislu. Se pravi, zdaj mi iščemo odgovor, kakšen znesek v evrih imamo mi na banki. Vemo samo, da se je znesek v tem letu povišal za 15%. In te naloge se lahko lotimo na dva načina. Najprej lahko seveda 950 evrov delimo 100. Zakaj? Zato, da bomo videli, koliko je bil na začetku 1%. Oziroma, da se ne bo kdo zmedel, bom jaz takole napisal. 950 evrov razdelimo na 100 enakih delov, da bomo vedeli, koliko je znašal 1%. In če 950 delimo 100, dobimo 9,5. Se pravi, 9,5 evra je bil na začetku 1%. In če pol hočemo izvedeti, koliko je bilo koliko je zdaj sprememba 15%, ja, moramo enostavno teh 9,5 evra moramo množiti krat 15. No, pa dajmo to narediti. Se pravi, 1 krat 5 je 5, 1 krat 9 je 9, 5 krat 5 je 25, dvojko nesemo naprej, 9 krat 5 je 45 plus 2 je 47. Tole se štejemo, 7 plus 5 je 12, 9 plus 1 je 10 plus 4 je 14, In vidimo, da v teh številih nastopa eno decimalno mesto, zato mora tudi tukaj biti ena decimalka. Se pravi, v enem letu se je znesek zvišal za tole vsoto, ampak mi nas zanima, koliko imamo sedaj. To pomeni, da moramo telim 142,5 oziroma da moramo teh 142,5 evra prišteti telim začetnim 950. In se pravi, 950 evrov plus 1,42,5. Takole. Pa gremo nič, pa 5 je 5, pa je decimalna vejca, 2, 9, 1 plus 9 je pa 10. Ampak, tole je zdaj odgovor, poznamo pa en hitrejši način, kako se tega lotiti. Tega se pa lahko lotimo takole, da rečemo 950, krat 1,15. Ker vemo, da odstotki se vedno skrivajo v teh decimalnih mestih. No in če tole takoj zmnožimo, bi mogli dobiti tale znesek. Pa poglejmo. Se pravi, 1 krat nič je nič, 1 krat 5 je 5, 9 krat 1 je 9. 1 krat nič je nič, 5, 9. Se pravi, samo ponovi se. 5 krat nič je nič, 5 krat 5 je 25, 9 krat 5 je 45 plus 2 je 47. Tole se štejemo, nič, 5, 12, ena gre naprej, se pravi, kjer imamo pol 19, pa ena je 10. No, in v temle računu imamo dve decimalni mesti, zato morate tudi kjer biti dve decimalni mesti in decimalna vejca nastopa tukaj. In vidimo, da smo dobili enak rezultat. Se pravi, tale pot je mnogo hitrejša, ker kjer smo mogli najprej ugotoviti, koliko je bil 1%, da smo pol množili s to spremembo oziroma s tem povišanjem in potem to še prišteti. Se pravi, to je daljši način, s tem lahko recimo preverimo. To je pa ta hitrejši način. Se pravi, takoj lahko začetni znesek množimo z 1,15 oziroma 1, toliko kot je bila ta procentna sprememba in bomo dobili takoj pravilen rezultat. Edina dilema lahko nastane, če bi tukaj pisali, da se v enem letu znesek zniža. Če bi bilo tukaj znižanje za 15%, bi pa potem 950 mogli množiti z nič,
cela 8 5. Ampak to je mogoče zdajle že malo bolj napredno. In recimo pogledamo samo na kalkulator. Če bi se tale nas znesek znižil za 15%, bi bilo pa 950 krat 0,85. Bi dobil pa 807,5. No in da še tole preverimo, a ne? Se pravi, 950 krat 1,15 je 1092,50. Se pravi, to je odgovor, koliko imamo na računu sedaj.